Три. Pokus blagoslovi. Маша Свитга Гидия, Светописка. Зелева мом прибрал, Божия беседа. Третя Мойзесова книга, ки говори о маликих и нарезаних подобах. Третя Мойзесова книга, Левитик, 26 глави. Не делайте си ничности, маликом. И не поставляйте си резаних подоб, лесених кипов, не споминских стебров, клесаних кипов, туди посликаних камнов, не поставляйте в своей дежели, да би се пред ними прикланяли, кати я сен Господ ваш Бог. Празнуйте моє суботе и споштуйте моє святище, я съм Господ. Толи е свето писмо, ки бе е подписал доктор Алойс Шушташич. Алойс и Шуштар, Любljanski надшкоф и митрополит, председник Словенске шкофовске конференце, им приматор 5. юли 1996. Tole zvijolčno. Zakaj? Matej Jezus je na križu prebiti ga. A vi častite Rimokatoliška cerkev, vi častite Satanovo zmago nad Jezusom in ga imate na križu prebiti ga. A vam ni Jezus rekel, spominjajte se me ob kruhu in vino. Vam je rekel, mene se spominjate na križ prbit ga. Vsak petek ob 12. zvonite, pa se spominjate, da sem bil na križ prbit. Je bila to zmaga Jezusa nad Satanom, a je bila zmaga v nedeljo, ko je vstal od mrtvih. A gremo naprej. Vam bom prebral še naslednjo poglavje. Blagoslovi in prekletstva. Evo, berem. Peta Mojzesova. Je narobe napisan. Tretja Mojzesova je. Tako je za Levitikom 26. Če boste hodili po mojih zakonih in se držali mojih zapovedi in jih izpolnjevali, vam bom dajal deževje ob svojem času in zemlja bo dajala svoj obrot in drevje na polju bo dajalo svoj sad. Mlatev vam bo segala do trgatve in trgatev bo segala do setve. Jedli boste svoj kruh do sitega in v svoje deželi boste varno prebivali. Dal bom miru v deželi, da boste lahko počivali. In ne bo nikogar, ki bi vas strašil, pregnal, bom hude zveri iz dežele in meč ne pride v vašo deželo. Podili boste sovražnike in padali bo pred vami pod mečem. Pet izmed vas jih bo podilo 100. In 100 izmed vas jih bo podilo 10 000 in sovražniki bodo padali pred vami pod mečem. Ozrl se bom na vas, vas storil rodovitne in vas namnožil. Ohranil bom svojo zavezo z vami. Jedli boste dolge, hranjene stare pridelke in morali boste odstraniti stare pridelke, da boste imeli prostor za nove, se pravi obilje. Postavil bom svoje prebivališče med vami in ne boste se je gabili moji duši. Postavil bom bivališče med vami. Svoje bivališče med vami ne boste se gabili moji duši. Med vami bom hodil in bom vaš Bog. Vi pa boste moje ljudstvo. Jaz sem Gospod, vaš Bog, ki sem vas izpeljal iz egiptovske dežele, da jim niste več sužni. Zlomil sem kambo vašega jarma in vam dal hoditi po konci. To govori za Izraelovo ljudstvo. Potem imamo pa naslednjo poglavje. Prekletstva, če se ne držimo njegove besede, pravičnosti, ljubezni. Prekletstva, če pa me ne boste poslušali in ne izpolnjevali vseh teh zapovedi, če boste zaničevali moje zakone in se bodo moji odloki gabili vaši duši. Tako, da ne boste izpolnjevali vseh mojih zapovedi in boste kršili mojo zavezo,
vam tudi jaz, bom tudi jaz vam storil tole. Poslal bom nad vas strah, sušico in vročico, ki izžigajo oči in izmozgavajo življenje. Zaman boste sejali seme, vaši sovražniki ga bodo pojedli. Obrnil bom svoje obličje proti vam, da vas bodo sovražniki premagali. Tisti, ki vas sovražijo, vas bodo teptali in bežali boste, ne da bi vas kdo podil. Bežali boste, ne da bi vas kdo podil. Če me potem še ne boste poslušali, vas bom 7-krat huje kaznoval za vaše grehe. Zlomil bom vašo prevzetno silo in storil, da bo vaše nebo kakor železo in vaša zemlja kakor bron. Zaman boste trošili svojo moč, zemlja vam ne bo rodila in drevje v deželi ne bo dajalo sadu. Če se mi boste še postavljali po robu in me ne boste hoteli poslušati, bom 7-krat pomnožil udarce po vas, kakor zaslužijo vaši grehi. Poslal bom nad vas divje zveri, da vas oropajo otrok, pokončajo vašo živino in zmanjšajo vaše število, da bodo vaše ceste ostale puste. Če vas tudi to ne bo spametovalo, temveč se mi boste še postavljali po robu, se bom tudi jaz postavil vam po robu in vas tudi jaz 7-krat udaril zaradi vaših grehov. Poslal bom nad vas meč, ki se bo maščeval za zavezo. In če se boste zatekli v svoja mesta, bom poslal med vas kugo in izročeni boste sovražniku v roke. Ko vam bom zlomil palico kruha, bo 10 žensk peklo vaš kruh v eni peči in vam ga bodo odtehtavale. Jedli boste, pa se ne boste nasitili. Če me kljub temu ne boste poslušali, temveč se mi boste postavljali po robu, se bom tudi jaz v srdu postavil proti vam. 7-krat vas bom kaznoval za vaše grehe. Jedli boste meso svojih sinov in uživali meso svojih hčera, kanibalizem. Pokončal bom vaše višine, podrl bom vaše kadilne oltarje in vaša trupla bom pometal na trupla vaših malikov. Gabili se mi boste. Vaša mesta bom spremenil v razvaline, opustošil bom vaše svetišče in ne bom več duha vaših prijetnih vonjav. Opustošil bom deželo, da bodo vaši sovražniki, ki se bodo v njej naselili zgroženi nad njo. Vas bom razkropil med narode in za vami vihtel meč. Vaša dežela bo pustinja in vaša mesta bodo razvaline. Tedaj bo dežela nadomeščala svoje sobote, vse dni, ko bo opustošena in boste vi v deželi mojih sovražnikov. Tedaj bo zemlja počivala in nadomeščala svoje sobote. Vse dni, ko bo opustošena, bo počivala, ker si ni mogla odpočiti ob vaših sobotah, ko ste prebivali na njej. V srcah tistih izmed vas, ki bodo še ostali v pokrajini svojih sovražnikov, pa bom položil bojazljivost, šumenje listja, ki ga nosi veter, jih bo podilo v beg in bežali bodo kakor pred mečem in padali, ne da bi jih kdo zasledoval. Spotikali se bodo drug čez drugega, kakor da bežijo pred mečem, ne da bi jih kdo podil. Ne boste zdržali pred sovražniki, izgubili se boste med narodi in dežela vaših sovražnikov vas bo požrla. Tisti izmed vas, ki bodo še ostali, pa bodo hirali zaradi svoje krivde v pokrajinah svojih sovražnikov. Tudi zaradi krivd svojih očetov, ki jim bodo naložene, bodo morali hirati. Tole je bilo kar dolgo, ampak to niso moje besede. To knjigo je poštempljal Alojzij Šuštaršič. Šuštar je vse za Šuštrov. Rimokatoliška cerkev, obsojam vas, odpada od Jezusovih naukov. Najbolj heretična organizacija, Zlati Petelin, je duhovno znamenje, da ste sovražniki Jezusa Kristusa. In papež Bergoglio je sovražnik Jezusa Kristusa, ker je izjavil, da je osebni odnos z Jezusom Kristusom nevaren. To spominja na špansko inkvizicijo in napoved vojne pravim Jezusovim sledilcem. Tako da smo vojni, Vatikan. Vojni smo. Z Bogom, ljudje, držite se Božje besede. S tole knjigo vam nihče nič ne more. Nihče vam nič ne more, če boste s te knjige brali. Nihče. Bog vas blagoslovi.